Začel bom z enim drugim vprašanjem, ki se mi zdi, da ga je potrebno postaviti še pred vprašanjem, kaj je kapitalizem. Zakaj je natančna definicija? Zakaj je natančna definicija kapitalizma tako pomembna? Zakaj je uspešnost kritike kapitalizma odvisna od preciznosti te definicije? In zdaj, zdaj bom podal samo dve teze, ki bom razlagal tekom celega predavanja, oziroma zdaj bom odgovora podal v obliki teze in potem preostanek predavanja bo posvečen demonstraciji. In sicer zato, ker spontana percepcija kapitalizma da njegovo obrnjeno oziroma mistificirano podobo, se pravi percepcija posameznika, pa tudi družbenih skupin, kapitalizma samo skozi golo udeležbo, v njem brez posredovanja teorije da neko mistificirano predstavo, se pravi da neko predstavo, ki je sicer za kapitalizem funkcionalna, tako da v strogem smislu ni napačna ali pa lažna, ni pa adekvatna v znanstvenem ali pa v teoretskem smislu. In vse, recimo, in tudi vse kritike, ki izhajajo iz te spontane, nereflektirane ali pa neteoretske percepcije, se pravi ideološke percepcije kapitalizma, ki izhaja iz same udeležbe v tem produkcijskem procesu in ne, recimo, teoretske refleksije tega produkcijskega načina, so ravno zaradi tega, ker je pač to podoba popačena oziroma mistificirana neadekvatna sprava. Od tega, kako dobro znamo definirati, če imamo opravka in recimo, če imamo kakšne politične ambicije, proti čemor se borimo, ali pa čemor vsaj protestniško nasprotujemo, sprav je naša uspešnost odvisna od tega, kako dobro smo sposobni kapitalizem definirati, oziroma kako dobro vemo, proti čemu se borimo. Sedna definicija kapitalizma je vse prej enostavna, ker je kapitalizem edini produkcijski način, saj do sedaj zgodovinsko obstoječe, kjer je ekonomsko izkoriščenje in dominacija nista eksplicitna, sprav nista neposredno zaznavna, ju ne moramo prepoznati samo skozi to, da pač živimo v kapitalizmu, ampak jo spremlja oziroma na nek način tudi pogojuje ideologija svobode in enakosti oziroma saj enakosti pred zakonom. Se pravi, imamo neko razredno, ekonomsko neenako družbo, ki pa jo ne samo prekriva ideologija svobode in enakosti, ampak je ideologija svobode in enakosti in vse pravne institucije, v katerih je utelešena, pogoj, da ta družbeno-ekonomski sistem sploh funkcionira. Se pravi, na površini, dokler ga ne obravnavamo teoretsko, ampak skozi svoje spontane percepcije, kapitalizem zgleda kot svoboden in pravičen ekonomski sistem in tako tudi o tem več kasneje zgleda v uradni ekonomski teoriji oziroma uradni ekonomski vedi. In ključni problem, ali pa ključna težavnost definicije kapitalizma je, kot prvo, pokazati, da se pod masko svobode in enakosti skriva izkoriščenje in dominacija, in kot drugo, pokazati medsebojno pogojenost in določeno specifično kapitalističnega načina ekonomske eksploatacije, kot bom pokazal kasneje, ni se ekonomska eksploatacija ne pojavi šele s kapitalizmom, ampak dobijo v kapitalizmu neko specifično kapitalistično obliko, se pravi povezanost med specifično kapitalistično eksploatacijo in ideologijo, pravno ideologijo, predvsem pravno, pa tudi politično ideologijo svobode in enakosti. Ampak še preden grem temu, lahko dam primer recimo napačne ali pa spontane kritike, ki ne zmore, ki izhaja iz istih predpostavk, se pravi pravna ideologija svobode in enakosti in ravno zaradi tega ne zmore ne definirati kapitalizma, ne podati celostne kritike kapitalizma in to so recimo vse kritike kapitalizma, ki izhajajo iz posameznih primerov, kjer posamezni podjetniki tako ali pa drugač kršijo ta ali ona pravna načela, zakone, regulative in tako naprej. Se pravi, če izhajamo iz istih ideoloških načel, kot sama kapitalistična družba, lahko obsodimo samo posamezne ekscese kapitalizma, ne moramo pa podati kritike sistema kot takega. Se pravi, izkoriščenje oziroma obstoj eksploatacije vidimo le,
ko so plače neobičajno nizke, se pravi, ko ne omogočajo delavcem, da se svojim plačilom oziroma osebnimi dohodki preživljajo. Dominacija v kapitalizmu pa le, ko so podjetniki izjemno surovi ali pa delavce celo fizično maltretirajo, kar recimo tudi v Evropi ni več povsem neobičajno. Ampak takoj, ko se recimo plače dvignejo na pošteno, na rekovajih raven, se pravi takoj, ko delavcem omogočajo nek minimum dostojnega preživetja in če dretje na in pretepanje delavcev zamenja team building, je stališče pravičniške kritike kapitalizma vse ok, se pravi, temelji oziroma omejena je s posameznimi ekscesi, ki pa za samo, recimo rutinsko, spontano, vsakodnevno delovanje kapitalizma niti niso nujni. Se pravi, da če hočemo res razumeti kapitalizem, pravna ali pa moralna kritika ni dovolj. Potrebujemo teorijo, to zaenkrat tudi samo podajam v obliki teze k temu, oziroma negativne definicije, da pač brez te teorije ne moramo razumeti kapitalizma. K temu se bom vrnil še na koncu predavanja, ampak tudi skozi samo predavanje bo počasi postajalo jasno, zakaj ne gre. To, kar se tiče uvoda, sama struktura predavanja bo organizirala tako, da bom najprej demonstriral zgodovinsko specifičnost kapitalizma z uporabo na v bistvu dva povezana načina. Po eni strani z uporabo osnovnih konceptov kritike politične ekonomije, kar bo v nadaljevanju predavanja, da mi ni treba pač te dolge sintagme več čas ponavljati, in bom skrajšeno rekel kar teorija. Se pravi, bom njene koncepte uporabljal še pred tem zaključnim meta-teoretskim delom, pred definicijo teorije same. In pa s tem, da bom pokazal z recimo nekimi zgodovinskimi zgledi, po čem se razlikuje kapitalizem od predkapitalističnih produkcijskih načinov. Se pravi, prvi del predavanja bo podal definicijo kapitalizma in skozi razliko do drugih nekapitalističnih načinov produkcije. Drugi del predavanja bo kritična analiza kapitalizma skozi specifične vrste družbenih ločitev, ki jih kapitalizem uvaja in ki so tudi del njegove zgodovinske posebnosti. Čeprav bom pokazal predvsem izpostavo problematičnost kapitalizma, se pravi tukaj bo drugi del naslova in potem tretji zaključni del bo vrnitev k teoriji in ideologiji kapitalizma oziroma razmeri med ideologijo kapitalizma in njeno, recimo, njeno teoretsko zavrnitvijo. Se pravi, zdaj prvi del predavanja, ki je razdeljen na nekaj osnovnih konceptov. S tem, da moj začetek bo malce artuzerijanski, se pravi, ne bom začel z blagom oziroma vrednostjo, temveč z načinom produkcije. Zdaj, to je neko tveganje, da je to bolj didaktično, čeprav logično ni povsem ustrezno, se pravi, če hočemo biti logično, povsem konsekventni moramo i tako kot Marx v kapitalu, se pravi, blago, vrednost, denar in šele potem kapitalizem kot specifičen način produkcije, ampak recimo iz nekih didaktičnih razlogov začenjam s konceptom načina produkcije, pri čemer je važno, da vemo, ker recimo večina uradnih ali pa meščanskih ekonomistov tega ne ve, da je kapitalizem predvsem zgodovinsko specifičen produkcijski način. Se pravi, da obstaja več ravni radikalnih razlik. Se pravi, praktično v vsakem svojem elementu se radikalno razlikuje od vseh produkcijskih načinov, ki so obstajali pred kapitalizmom, se pravi, feudalizma, antičnega sužnjega lastništva, enostavne plemenske ekonomije in tako naprej. Se pravi, produkcijski način pomeni poseben način organizacije produktivne človeške aktivnosti oziroma dejavnosti. Tukaj je ključni, zakaj to po eni strani zveni zelo, zelo očitno, pa samo umevno, po drugi strani pa problematično. To izvira iz razširjenosti in recimo dominantnosti uradne ali pa mainstream ekonomije v javnem diskurzu in tudi v univerzitetnem diskurzu, za katero obstaja le abstraktna, zgodovinsko nediferencirana ekonomija na splošno. Se pravi, če vzamemo
definicijo, s katero operira neoklasična ekonomska veda. Njena osnovna definicija ekonomije je razpolaganje z redkimi viri, se pravi, kar velja praktično za vsako ekonomsko obliko, se pravi, z tega ne moramo izpeljati specifičnosti, zgodovinske specifičnosti kapitalizma, ali pa tudi, če imamo podobno abstraktno definicijo, kot je recimo produktivna aktivnost v interakciji z naravo in drugimi ljudmi, z namenom zadovoljevanja človeških potreb, to prav tako velja za kakršnokoli ekonomsko formo, za kakršnokoli način organizacije družbene produkcije. Se pravi, če imamo te abstraktne, ahistorične definicije, zgrešimo ravno zgodovinsko specifičnost kapitalizma, ker te definicije veljajo za vse produkcijske načine. Se pravi, koncept produkcijskega načina, kot tak usmerja našo pozornost na način organizacije družbene produkcije, se pravi na specifične družbene forme, ki jih dobi družbena produkcija v različnih zgodovinskih obdobjih, namesto le na golo dejstvo, da ta obstaja, kot je primer v uradni ekonomski vedi. Zbrav, kaj so te zgodovinske posebnosti kapitalističnega načina produkcije? Kot prvo, zdaj bom vsak izmed konceptov, ki bom v nadaljevanju naštel, kaže eno radikalno zgodovinsko, ali pa eno raven, eno razsežnost radikalne zgodovinske novosti kapitalizma. In sicer, kot prvo, kapitalizmu je produktivna človeška dejavnost organizirana na način meznega dela, se pravi dela za denarno plačilo oziroma najemnega dela za kapitalista. To pomeni, da so delavci pravno svobodni, se pravi nastopajo kot pravno svobodni subjekti, ki so enaki pred zakonom in kot taki tudi vstopajo na trg delovne sile oziroma v družbeno produkcijo lahko vstopajo samo skozi posredovanje trga delovne sile, kot prodajalci svoje zmožnosti, svoje bazične pa generične zmožnosti za delo, ki bomo v nadaljevanju rekli delovna sila. Pogoj za to, da delavci, to je tisto, čemu pravi Marx dvojna svoboda, delavcev kapitalizmu, pogoj za to, da delavci kot svobodni državljani in privatni lastniki svoje delovne sile vstopajo na trg delovne sile, je to, da se uničijo ali ukinejo ali pa preprečijo vsi načini odmeznega dela neodvisnega načina preživetja. Denimo, klasičen zgodovinski primer je privatizacija zemlje v Veliki Britaniji pred industrijsko revolucijo, s čimer se onemogoči ljudem samo skrbno kmetovanje, se jih samo gesto privatizacije zemlje prežene zemlje, kjer potem postopajo kot vagabundi, dokler se manufakturni in kasneje tovarniški sistem ne razvije tok, da jih lahko absorbira kot mezne delavce, se pravi, dokler se iz potepuhov ne spremenijo v industrijske delavce oziroma proletarce. Potem drugi način uničenja ali pa ukinjanja od mestnega dela neodvisnega življenja so omejitve socialnih transferjev na raven, ki ne omogoča preživetja. Se pravi, njihova denarna količinska omejitev, se pravi, da socialno podporo nadomestili za brezposelnost in tako naprej, ne dobiš dovolj denarja za preživetje, se pravi, se moraš v nekem trenutku ponovno odpraviti na trg delovne sile. Ali pa z njihovo časovno omejitvijo, da nadomestila ali pa socialno podporo, nadomestila za brezposelnost ali pa socialno podporo dobivajo samo določen čas in pod določenimi pogoji in ko se to neha, se spet ponovno odpraviš na trg delovne sile. In pa tretji in v razvitem kapitalizmu najpomembnejši pogoj za to je zasebna kontrola nad produkcijskimi sredstvi. Se pravi, določen razred ljudi in samo te ljudje kontrolirajo produkcijske sredstva, se pravi, do njih ni mogoče prosto in svobodno dostopati, ampak samo tako, da skleneš, kot delavec skleneš pogodbo s kapitalistom, se pravi, ne moreš preprosto vstopiti v tovarno in se vključiti v proces družbene produkcije, ampak moraš najprej poslati prošnjo in potem, ko te potrdijo, podpišeš pogodbo, s katero postaneš mezni delavec. Se pravi, edini način, da dostopaš
do obstoječih produkcijskih sredstev je na način mestnega dela, seveda, če nisi kapitalist oziroma njihov lastnik ali pa rentnik, ki pač živi neodvisno od mestnega dela. Se pravi, delavec v kapitalizmu ne preživlja neposredno s svojim delom, njegova produktivna dejavnost, ki je v kapitalizmu organizirala kot mestno delo, ne zadovoljuje njegovih potreb. Se pravi, sama delovna aktivnost ne zadovoljuje delavčevih potreb, recimo spet za razliko od feudalizma, kjer isti tlačan poljedelec, ki dela na tem, da mu zraste krompir, ga tudi poje, se pravi, njegova delovna produktivna aktivnost je neposredno investirana v to, da bo tudi potrošil za lastne potrebe produkte svojega dela. Kapitalizmu ni tako, ampak vse potrebe delavcev zadovoljuje z denarjem, ki ga prejme za prodajo svoje delovne sile, se pravi z mesto in s tem denarjem na trgu potrošnih produktov oziroma produktov za vsakdanjo potrošnjo. Se pravi, delavec je s tem ločen tako od svoje delovne sile, mislim, ne fizično, pač ni mogoče fizično ločati zmožnosti za delo od empiričnega človeka, ampak je ločen družbeno od svoje delovne sile in jo prodaja kot blago. Se pravi, uporabna vrednost, uporabnost same delovne sile ni uporabna vrednost za delavce samega, kar bi bila, če bi delal zase, neposredno za svoje potrebe, temveč predstavlja uporabno vrednost za kapitalista, medtem ko za delavce predstavlja samo menjalno vrednost. Za kapitalista je uporabna vrednost delovne sile ta, da delovna sila potem, ko se jo to generično zmožnost za delo aplicira v nek konkreten produkcijski proces, producira presežno vrednost, ki kapitalistu omogoča profite. Ampak kar tako, tudi recimo prva, ki jo bomo omenili, tudi ključna ideološka mistifikacija v kapitalizmu, ker tako delavec kot kapitalist vidita mesto kot plačilo za delo, se pravi opravljeno konkretno delo in ne plačilo za najem delovne sile za določen časovni interval, se mesta zdi poštena in del ekvivalentne menjave. Se pravi, se zdi kot pravično poplačilo za opravljeno delo, s čimer je eksploatacija, se pravi, presežni delovni čas, produkcija presežne vrednosti in tako naprej, je s tem v kapitalizmu skrita, ni vidna na prvi pogled, oziroma je potrebna neka minimalna teoretska intervencija, da sploh vemo, da obstaja. Se pravi, če povzamem, kar se tiče mestnega dela in mestnih razmerij, dve pomembne zgodovinske posebnosti kapitalizma sta, da delavci delajo za druge in svoje potrebe zadovoljujejo posredno z denarno potrošnjo oziroma potrošnjo svoje mezde, kar se nam zdi seveda povsem običajno in normalno, ampak recimo kontrast se prekaže, če spet kapitalizem primerjamo s feudalizmom, kjer kmetje delajo zase, za svoje potrebe in neposredno za svoje potrebe in potrebe vaške skupnosti. In druga zgodovinska posebnost je, da eksploatacija v kapitalizmu ni vidna in presežek vrednosti se ideološko prikazuje kot sad kapitala. Se pravi, če to spet primerjamo kot sad oziroma produkt kapitala, če to spet primerjamo s feudalizmom, recimo v feudalizmu ne samo dejstvo eksploatacije, ne način ekstrakcije presežka od neposrednih producentov ni skrit. V feudalizmu to zgleda tako, da kmetje delajo in da v nekem trenutku se pojavijo ljudje, oboroženi ljudje na konjih in jim vzamejo desetino, se pravi desetino pridelka. Se pravi, to točno se ve, kakšen točno vidna, neposredno vidna je tako kvantiteta presežka, ki je odvzet, se pravi 10% oziroma desetina, kot način njegovega odvzema, ki je neposredna subjektivna politična prisila. Se pač pridejo ljudje z orožjem in kmete, če ne dajo desetine, nabode na kopja. Se pravi, v kapitalizmu ni tako. Kot prvo, ne kvantiteta, ne samo dejstvo obstoja presežne vrednosti ni neposredno vidno
ne delavcev, ne kapitalistov, saj ne kvantitativno, čeprav se da retroaktivno sklepati, da je prišlo do nekega presežka, ampak se ta presežek prikazuje kot produkt kapitala, se pravi, se s tem legitimizira tudi v svobodni družbi, svobodnih in enakih, da profit, kot realizirana presežna vrednost, pripade kapitalistu. Se pravi, to je še ena, recimo s tem povezana posebnost, zgodovinska posebnost kapitalizma, da za razliko od ideologije v predkapitalističnih produkcijskih načinih, ki eksploatacijo samo mistificirajo, se pravi, da recimo graščaku desetina pripada zaradi njegove božanske pravice ali pa zaradi njegove modre krvi ali pa plemenitega rojstva, se pravi, se samo obstoj eksploatacije se ne prikriva, ampak se jo legitimizira z različnimi mitološkimi in religioznimi, z uporabo različnih mitoloških in religioznih ideologij. Je svobodna pravna ideologija kapitalizma deluje tako, da skrije sam obstoj eksploatacije. In ravno zaradi tega, ker eksploatacija v kapitalizmu tako, ni ne neposredno vidna, neposredno zaznavna, je mogoče, da razredna delitev, se pravi osnovna razredna delitev v kapitalizmu ne temelji na kastah, družinskih hierarhijah ali družbenih statusov, kot recimo v srednjeveških monarhija, kjer se aristokracija reproducira skozi ohranjanje čiste krvi in podobno, ali pa recimo v kastnem sistemu v Indiji, kjer imamo rigidne, fiksne in jasno določljivo razredno segregacijo, temveč je razredna delitev strogo ekonomska, se pravi se definira glede na razmerje oziroma položaj posameznika do produkcijskih razmerij. Se pravi, če v njih vstopa kot mezdni delavec, če njegovo preživetje odvisno od dohodkov, ki jih dobi iz mezdnega dela, govorimo o delavcih, če nasprotno se preživlja tako, da realizira skozi upravljanje oziroma kontrolo nad produkcijskimi sredstvi profite, govorimo o kapitalistih, ne glede na to, ki je kdo rojen, v kaj verjame, ne glede na recimo te družinske, simbolne in druge statuse. Se pravi, za družbeno, v kapitalizmu za družbeno segregacijo v razred neposrednih producentov na eni in na razred tistih, ki razpolagajo s presežno vrednostjo na drugi, ni potrebna razen v izjemnih primerih izven ekonomska prisila, gre za tisto, kar je Marx imenoval tiha prisila tržnih odnosov. Se pravi, sama eksistenčna odvisnost, se pravi nujnost, da si iščejo denar, ki ga potrebuje za preživetje, ker nimajo druge možnosti na trgu delovne sile. Se pravi, sama ta eksistenčna odvisnost delavcev od mezdnega dela, razred delavcev sili na trg delovne sile in kot taka reproducira tudi razredno razmerje med delom in kapitalom, se pravi po vsakem produkcijskem ciklu. Se pravi, hkrati pa razredna delitev, podobno kot samo dejstvo eksploatacije, sama razredna delitev družbe v kapitalizmu ni samoumevna in očitna. Se pravi, ravno zaradi te navidezne mobilnosti, kjer lahko vsak ne glede na svoj status, rojstvo, družinske okoliščine in tako naprej, saj načeloma, v praksi so stvari nekoliko bolj kompleksne, se pravi, njegov razredni položaj ni odvisen od recimo teh neposredno vidnih simbolnih atributov. Ravno zaradi tega sam obstoj razredov in razrednega boja v kapitalizmu ni samoumeven in očiten. Ravno zaradi ekonomskega avtomatizma, ki reproducira razredno delitev kapitalizmu in objektivne oblike družbene dominacije, ki jo
ki jo, to, ki jo vzpostavlja. Se pravi, spet za razliko od feudalizma, kjer je razredna delitev družbe jasna in vidna, so v kapitalizmu formalno vsi enaki. Se pravi, kapitalisti, ki hodijo po cesti, ne nosijo krone, po kateri bi jih prepoznal, za razliko od ali pa hermelinovih plaščev, za razliko od aristokracije. In zaradi tega prihaja do klasičnih smot in zmešnjavanj, zaradi tega je mogoče tudi razredna teorija oziroma teorija razrednega boja bila zgodovinska točka v mnogih, mnogih polemik in zmešnjav tako znotraj marksizma in še posebej izven v recimo uradni ekonomski vedi ali pa tudi v klasični ali pa šolski, šolski sociologiji. Recimo sama to da razredna delitev družbe v kapitalizmu ni neposredno očitna, recimo omogoča neoliberalnim ekonomskim teoretikom razvoj teorije človeškega kapitala, po kateri delavci sploh ne obstajajo, se pravi, so vsi ljudje podjetniki, s tem, da so delavci podjetniki svojega človeškega kapitala oziroma investitori svojega človeškega kapitala, medtem, ko so kapitalisti investitori in upravljavci vseh ostalih oblik kapitala, se pravi, denarnega, fiksnega in tako naprej. Potem imamo recimo znotraj sociologije, imamo sploh zadnjih 20 let zelo razširjene in zelo razširjene in popularne teorije postkapitalizma ali postindustrijske družbe, kjer se razredi ne definirajo glede na posameznikovo razmerje do produkcijskih razmerij ali pa razmerje posameznih družbenih skupin do produkcijskih razmerij, ampak glede na višine dohodkov. Se pravi, recimo v obdobju relativne kapitalistične blaginje v drugi polovici 20. stoletja in rasti standarda, saj v razvitih kapitalističnih državah, je uspelo tem sociološkim teorijam odmisliti obstoj razredov skozi dejstvo, da so dohodki delavcev rastel in če definiramo po recimo kulturnih in potrošniških preferencah ali pa po višini dohodkov, razrede ne po samem dejstvu eksistenčne odvisnosti od mestnega dela, lahko rečemo, da so sodobne kapitalistične družbe, družbe srednjega razreda, v kateri proletariat ne obstaja več, ali pa klasični razredi in razredni boj ne obstaja več. Recimo, to je tipična zabloda sociologov. Hkrati pa pogodbena, svobodna narava mestnega dela, saj dokler se zadržuje na površini trga delovne sile, nekako spontano poraja samo percepcijo delavcev, da so udeleženi v neki svobodni menjavi. Se pravi, tudi na spontani vsakdanji ravni imamo včasih težave s percepcijo delavcev samih, da pripadajo drugemu razredu kot ljudje, ki jih najemajo. Ker ravno zato ponavljam, ampak to je pomembno, ker mesta daje vides, nek mistificiran vides, ekvivalentne menjave, se pravi, kot pošteno plačilo za delo, se pravi, imamo nekaj instinktivno tendenco delavcev, da če njihova mesta nepravična, zato preniska za njihove potrebe, zato krivijo same sebe, se pravi, ali sem delal premalo, ali sem delal premalo kvalitetno, ali sem preneumen, ali sem prelen in tako naprej. Ne sprašujejo, saj ne, recimo brez nekega minimuma politične ali teoretske zavesti o tem, da mogoče na višino mesta vpliva še kaj drugega, kot sama kvaliteta opravljenega dela. In potem obstaja še en pomemben koncept, ki je zgodovinska inovacija kapitalizma in sicer vrednost, kar je koncept vrednosti je osnova marksistične kritike politične ekonomije. In sicer vrednost je koncept, ki pojasnjuje samo tržno-blagovni značaj kapitalističnega načina produkcije. Se pravi, če smo se zdaj zadrževali pri samih odnosih znotraj produkcije, se pravi produkcija vrednosti, presežne vrednosti, eksploatacija, mestno razmerje in tako naprej, je vrednost v kapitalizmu tisto, kar regulira tržno menjavo in povratno disciplinira tudi sam način organizacije produkcije. Se pravi, da bi bil način produkcije,
ki, tako kot kapitalizem, temelji na mestnem delu in produkciji za trg, sploh mogoč, mora biti kot prvo vsi produkti dela blaga in vsa blaga mora biti univerzalno zamenljiva. To bi se pomeni ena misla. Pač to, da rečemo nečemu blago, pomeni, da ga je mogoče in da se ga tudi menja na trgu. In da bi bila vsa blaga oziroma vsi produkti dela univerzalno zamenljiva, mora obstajati univerzalni ekvivalent, se pravi neko sredstvo, univerzalno sredstvo menjave, se pravi denar, ki je materialna manifestacija vrednosti v kapitalizmu. In povratno tržna menjava s posredstvom denarja je tista, ki v kapitalizmu regulira organizacijo produkcije, ki posameznim medsebojno ločenim zasebnim produkcijskim enotam sporoča, koliko so njihova blaga vredna in s tem disciplinira spoštovanje pravil konkurence. Se pravi, trg povratno disciplinira in regulira način organizacije delovnih procesov oziroma produkcijskih procesov v posameznih podjetjih. Se pravi, kapitalizem je denarno, blagovno, tržna ekonomija, se pravi, to so trije ključni in neizogibni elementi kapitalističnega načina produkcije. Se pravi, da se proizvaja za trg, da ta trg obstaja, da je trg ključen družbeni mehanizem distribucije in da menjava poteka, da se vrednost izraža v denarju in da menjava poteka s posredstvom denarja. Za razliko od predkapitalističnih načinov produkcije, kjer je vse blagovne produkcije, tržne menjave in uporabe denarja omejen in relativno marginalen, se pravi, ni pomemben za delovanje ekonomije in celote. Poleg tega denar v kapitalizmu ni samo menjalno sredstvo, temveč je tudi kapital oziroma nastopa tudi kapital na začetku in koncu vsakega produkcijskega cikla. Se pravi, lahko sam potek kapitalistične produkcije lahko opišemo tako, da začnemo, oziroma se ga najpogosteje opisuje tako, da začnemo z določena vsota denarja, z določeno količino denarja, ki nastopa kot kapital, s katerim se nakupijo dve vrsti blag. Eno so produkcijske sredstva, drugo je delovna sila, ki so potem odeležena v procesu produkcije, iz česar pridejo blaga večje vrednosti, ki se na koncu, če so uspešno tržno prodana, realizirajo v denarju, katerega količina je višja od začetno uloženega denarja. Se pravi, to je najosnovnejša definicija kapitala, je denar, ki skozi poseben način investicije, skozi poseben način svoje uporabe zmože proizvesti več denarja oziroma vrednost, ki je sposobna proizvesti več vrednosti. Se pravi, to bi bili nekako, če povzamem mestno delo, eksploatacija, presežna vrednost in denar, to bi bili in kapital, to bi bili osnovni koncepti definicije kapitalizma kot zgodovinsko posebnega produkcijskega načina. Zdaj grem na drugi del predavanja in sicer na kritiko kapitalizma skozi poseben način družbene segregacije oziroma družbenih ločitev, ki jih vzpostavlja. In sicer sem jih malo drugače organiziral, kot je bilo najavljeno, nekoliko bolj elegantno. In sicer prva ta ločitev, ki izhaja iz tega, kar sem zdaj povedal v prvoslovnih konceptih, je ločenost delavcev od produkcijskih sredstev in produktov dela. Se pravi, če nimamo tega, nimamo mestnega dela. Se delavci oziroma običajni ljudje, ki v tem primeru niso delavci, pač preživljajo od kapitalizma neodvisne načine in nimajo nobene motivacije, ne potrebe, da bi vstopili v sistem mestnega dela. Se pravi, nujna je ta prvotna ločitev delavcev kot produkcijskih sredstev, kot od produktov njihovih dela, tako da s čimer se vzpostavlja potreba tako, da služijo denar, sprodajo svoje delovne sile, kot da ta denar menjajo za potrošna blaga drugih delavcev. Se pravi, produkcijska sredstva
kontrolirajo kapitalisti, dostop do njih je mogoč le sklenitvijo delovne pogodbe oziroma s tako ali drugačno obliko za zaposlitvijo. Tako pravice organizirati produkcijo, kot izbirati produkcijske sredstva in razvijati produkcijski proces, kot razpolagati s produkti dela pripada kapitalistom. In konkretna delovna aktivnost je ločena od zadovoljevanja delavčevih potreb, s čimer pridemo do absurdne situacije. Zdaj bom prav poskušal to situacijo, ki se nam mogoče zdi samoumevna. Seveda, pač gremo na trg delovne sile, da zaslužimo denar, da s tem denarjem si kupujemo stvari, ki jih rabimo. Ampak recimo, absurdnost te situacije bom prav ilustrirati z konkretnim primerom. In sicer s primerom nekoga, ki rad je in peče pice. Se pravi, ko jih peče, je njegova, tako njegova temeljna življenjska potreba, kot najljubša uporaba lastne produktivne zmožnosti, je peka in konzumiranje pic. In ko jih peče kot mestni delavec v restauraciji, pice pripadajo lastniku restauracije, ki jih prodaja naprej gostom v restauraciji. Se pravi, ko jih peče kot mestni delavec, jih krati ne more pojesti. Ampak če pa hoče jesti pice, mora, da bi si kupil sestavine, produkcijske sredstva, recimo krušno peč ali pa že izgotovljene pice, ki jih je spekal nekdo drug, najprej peči pice za nekoga drugega. Se pravi, tukaj se pokaže absurdnost in neracionalnost produkcije, ki ni namenjena človeškim potrebam ali pa trgu. In ta problematika še eskalira v primerih, recimo, če ostanemo pri primeru nekoga, ki rad je in peče pice, to še vedno lahko dela na način male obrti. Se pravi, gre v banko, vzame kredit, si kupi krušno, peč, moko in ostale sestavine in peče pice na način male obrti, deloma jih poje, deloma jih prodaja svojim gostom, ampak še vedno ni izkoriščeno v klasičnem kapitalističnem smislu, ima nadzor nad produkti dela v produkcijskem primeru, nad produkcijskim procesom, ampak ta problematika še eskalira v primeri kompleksne produkcije, ki ni mogoče izvajati na način samostojne obrti. Se pravi, če zdaj vzamemo primer nekega bolj kompleksnega dela, recimo izdelovanja letal ali pa računalnikov, to je nemogoče delati na način male samostojne obrti. Se pravi, kdor se želi ukvarjati na kjerikoli točki proizvodnega procesa s proizvodnjo letal ali računalnikov, lahko to dela samo kot mestni delavec in tudi končne produkte si lahko kupi samo z denarjem, ki ga na ta način zasluži. Se pravi, in ker je osnovna motivacija produkcije v kapitalizmu profit in ne zadovoljevanje človeških potreb, to po eni strani, se pravi, smo se držali primerov, kjer imamo sicer to specifično kapitalistično inovacionalnost, ampak gre vseeno za potrebe, ki jih je možno zadovoljiti, tako da gremo z denarjem, ki smo ga zaslužili s prodajo delovne sile v trgovino. Ampak tu obstajajo še dva dodatna problema. Se pravi, ker je osnovna motivacija produkcije v kapitalizmu profit, to blokira produkcijo, ki ni profitabilna, ki je ni mogoče v danih zgodovinskih razmerah organizirati na profitabilen način, kar omejuje človeške kreativne in produktivne potencijale. Recimo to, ki je klasičen primer, je humanistika ali pa avantgardna umetnost. Se pravi, če nas veseli filozofirati in če imajo nekateri ljudje potrebo potem, da poslušajo produkte našega filozofiranja, je to v kapitalizmu zelo težko izvedljivo, ker je težko to produkcijo brez sprememb, ki pač uničijo tisto, kar je v filozofiranju filozofskega, organizirati na profitabilen način. Se pravi, imamo problem, da vkolikor je celota družbene, ali pa saj velika večina družbene produkcije organizirana na kapitalističen način, to avtomatično blokira tisto produkcijo in zadovoljanje tistih potreb, ki jih ni mogoče organizirati ali pa izvajati na kapitalističen način. Se pravi, blokira kreativni in določen del kreativnih in produktivnih potencijalov človeštva in obenem onemogoča zadovoljanje človeških potreb, ne samo tistih, ki izvajajo iz
ki izhajajo iz kapitalistične blagovne produkcije, ampak v nekaterih primerih tudi tistih blag, ki jih je možno proizvajati na kapitalističen način. Se pravi, klasičen primer, ki postaja vse bolj očiten, so primeri kapitalistične krize. Se pravi, ker imamo situacijo, recimo ob krahih nepremičninskega trga, ko imamo po eni strani ljudi brez doma, brez domce in po drugi strani prazna stanovanja, ampak ker stanovanj ni mogoče profitabilno prodati oziroma na drugi strani ni z denarjem merjene kupne moči, so ljudje brez stanovanj in stanovanja brez ljudi. In ali pa mogoče v nekaterih ekstremnih primerih pač kapitalističnih recesij enako velja za hrano. Imamo po eni strani lačne ljudi brez denarja in polna skladišča hrane, ki je pač ljudje ne morejo pojesti, zato ker je kapitalisti ne želijo prodati, če jim ta prodaja ne realizira profita. Se pravi, ne blokirajo se samo tiste potrebe, ki jih ni mogoče zadovoljati na kapitalističen način, ampak skozi ciklično nihanje kapitalistične ekonomije tudi nekatere od tistih, ki jih je recimo v obdobju kapitalističnega vzpona mogoče zadovoljati na kapitalističen način. Se pravi, to je prva velika in problematična ločitev. Delavcev od produkcijskih sredstev in produktov dela. Druga velika in problematična ločitev v kapitalizmu je ločitev delavcev od vlastne produktivne zmožnosti, ki izhaja iz tega, da je nujno, da če hočemo, da je produkcija v kapitalizmu profitabilna, mora biti delo organizirano na poseben način, ki ga determinira zakon konkurence. Spravo mora biti delo mora biti intenzivno, standardizirano, naporno, in izčrpljujoče, medtem ko mora biti organizacija dela, razen v nekaterih izjemnih primerih kreativnih poklicev in tako naprej, ampak v veliki večini primerov, mora biti organizacija oziroma vodstvo upravljanja dela despotsko. Se pravi, ne glede na to oziroma kljub temu, da je delovec formalno lastnik svoje delovne sile, za razločenosti od produkcijskih sredstev ta zanj ni uporabna vrednost, saj z njo ne more prosto razpolagati, se pravi, ker nima dostopa do produkcijskih sredstev, lahko jo le proda. In ko jo proda, skozi pogodbo o zaposlitvi, z njo prosto razpolaga kapitalist, zaradi česar delavca celoten sistem družbene produkcije konfrontira, mu stoji nasproti kot objektivno determinirana od njegovih želja in idej neodvisna sila, oziroma kot nek objektiven sistem produkcije, ki ni odvisen ali pa se ne prilagaja željam ali pa kreativnim in produktivnim potencijalom delavcev samih, ampak od njih neodvisnim ekonomskim zakonom, kot se zakon vrednosti in zakon konkurence. Se pravi, vsi kreativni impulzi, ideje in načini dela, ki odstopajo ali pa škodijo kreativu imperativu profitabilnosti, so v kapitalizmu nezaželeni in se pa znotraj kapitalističnega načina organizacije produkcije ne tolerirajo. Tretja velika in problematična ločitev v kapitalizmu je medsebojna ločenost posameznih produkcijskih enot. Se pravi, tukaj govorimo o produkcijskih enotah kot celotah, se pravi o posameznih kapitalističnih podjetjih, ki nastopajo na trgu oziroma v pogojih konkurenčne tržne ekonomije. V kapitalistični družbi so posamezne produkcijske enote povezane samo lepo sredno prek tržne medijacije kot medsebojni potrošniki, se pravi, če govorimo o proizvodnji kapitalskih dobrin oziroma o proizvodnji sredstev. Lahko neko podjetje lahko proizvaja stroje za drugo podjetje, s čimer sta povezana na način, tako da je proizvajalec oziroma prodajalec in drugi potrošnik, ali pa kot konkurenti, recimo v primeru dveh ali večjih podjetij, ki proizvajajo ista potrošna blaga in se pač tekmuje za tržni delež na trgu potrošnih dobrin. V vsakem primeru, ne glede na to, so posamezna podjetja medsebojno povezana posredno kot konkurenti. Kar vodi v določen iracionalizem izolirane produkcije za trg. In sicer gre za neko specifično iracionalnost kapitalizma, ki vidna samo z perspektive potencijalno naprednejše družbene ureditve,
z perspektive feudalizma, recimo, če se vrnem k tej primerjavi, je tržna alokacija virov in dobrin, tako kapitalski kot potrošnik, nesporen napredek. Se pravi, če gledamo na to, koliko materialnih blag in storitev je bilo dostopno ljudem v kapitalizmu in kako dobro so se distribuirala med različnimi ljudmi, lahko vidimo, da je bilo stanje precej porazno. Sicer je bila produkcija usmerjena neposredno v človeške potrebe, ampak je bila pa izjemno primitivna, ljudje so bili pa v današnjih standardih izjemno revni. Tako da v primerjavi z feudalizmom je tržna ekonomija njen specifičen način distribucije in regulacije razmerij med posameznimi produkcijskimi enotami definitivno napredek, se se poveča tako ponudba kot kvaliteta kot dostopnost različnih potrošnih blag, čimer tudi raste standard prebivalstva. A recimo z perspektive bolj napredne družbene oblike, se pravi demokratično planskega načina produkcije, je tržna ekonomija iracionalna, saj ima konkurenca z te perspektive nepotrebne poražnice. Se pravi, da bom konkreten primer, ki zgodovinsko obstaja, se pravi znotraj kapitalizma, in to je primer razlike med integriranimi ali pa kot se v nekaterih socioloških teorijah reče fordističnih, proti mrežnim oziroma po nekaterih teorijah postfordističnim načinom organizacije produkcije znotraj posameznega podjetja. Se pravi, medtem ko imamo v integriranih podjetjih, ker se nek izdelek v celoti proizvaja znotraj hiše, razmerje med posameznimi oddelki ni tržno, ampak je plansko. Se pravi, samo podjetje sicer vstopa na trg in deluje na trgu, ampak notranje razmerje med posameznimi oddelki znotraj podjetja niso tržna, temveč so planska. Se pravi, produkcija enega oddelka znotraj tega velikega podjetja produkcijo narekuje neposredne potrebe drugih oddelkov. Se pravi, če v srednjem oddelku se stavljajo avtomobile, glede na plan osrednjega oddelka se prilagajajo posamezni oddelki, ki delajo motorje, menjalnike in tako naprej odgovarjajo, se pravi, neposrednim potrebam. In to osrednjem oddelku teh sestavnih delov ne prodajajo, ampak jih pač neposredno menjujejo oziroma dobavljajo. Se pravi, do nekih izgub ali pa iracionalnega trošenja materiala ali pa dela pride le v odnosu celotnega podjetja do trga, ne zaradi notranjih odnosov. In potem imamo recimo ta proces spreminjanja produkcije iz vertikalno integrirane v horizontalno mrežno, se pravi, kjer posamezna velika podjetja razpadajo na manjše produkcijske enote, ki so med sabo v tržni konkurenci. Se pravi, zdaj ne gre več za to, da bi znotraj enega podjetja, recimo za proizvodnjo avtomobila, eno delo gume, drug karoserije, tretji motorje, in tako naprej, ampak obstaja samo neko centralno podjetje, kateremu podizvajalci dobavljajo posamezne sestavne dele in ti podizvajalci so med sabo v tržnih odnosih, se pravi v odnosih konkurence in tudi centralnemu podjetju te posamezne sestavne dele prodajajo, se pravi ne gre za plansko razmerje, pri čemer z perspektive družbe prihaja do iracionalnega trošenja, ker v tej konkurenčni tekmi med posameznimi podizvajalci, ki recimo pet malih podjetij dela gume za eno veliko, avtomobilsko podjetje štiri nujno propadajo. Se pravi, to veliko podjetje zbere najcenejšega ponudnika gum, s tem si zbije stroške, s čimer si poveča profite, kar je racionalno stališče maksimizacije profitev, ampak lahko vidimo z družbenega stališča, to pomeni tako iracionalno potrošnje materialov, kot iracionalno potrošnje produktov, pač te gume so neuporabne, ker so prilagajene določenemu modelu avtomobila, kot propad podizvajalskih podjetij, brezposobnost in tako naprej. Se pravi, četrta in zadnja, zdaj obljubljam, da zadnji del bo zelo krajši od teh prvih dveh, tako da zdaj se že bližamo koncu drugega dela. Še zadnja ta velika ločitev, družbena segregacija v kapitalizmu je medsebojna ločenost dela, ki je mogoče najpomembnejša. Medsebojna ločenost delavcev oziroma konkurenca znotraj delavskega razreda. Se pravi, zdaj še vem, da veliko ponavljam, ampak večkrat, ki jih ponavljam, to pomeni, da so te stvari zaradi pač omejenih retoričnih sposobnosti mi preostane samo repeticija, tako da večkrat, ko ponovim, bolj je pomembno. In recimo
osnovni problem kapitalizma, kateremu je vse ostalo fusnota ali pa izvedba, je to, da je, kar še enkrat ponavljam, osnovna motivacija produkcije v kapitalizmu, maksimizacija profitov, ki jo regulira zakon konkurence. Se pravi, da bi bili profiti visoki oziroma dovolj visoki, da bi kapitalisti želeli potem in bolji investirati svoj kapital in zemljati proizvodnjo, mora biti delavci disciplinirani in relativno nizko plačani. Se pravi, tukaj podarjam, čisto zaradi teoretske korektnosti, da mezde in profiti niso v enostavnem zero sam razmerju. Se pravi, če mezde zrastejo, to ne pomeni nujno, da se profiti znižajo in obratno. Se pravi, tukaj je potrebno upeljati problem produktivnosti in nekako bolj diferencirano oziroma bolj natančno ločiti med profitom in presežno vrednostjo, ampak to računam, da bo je naredil predavatelji za mene, tako da to prepuščam. Prepuščam ostalim predavateljem v tem seminarju. Mislim, za zdaj se lahko zadovoljim z neko ugotovitvijo, ki je v vsakem primeru resnična, da pritisk na mezde ne se znižajo, pa saj zamrznejo, v vsakem primeru kapitalistov ne škodi. Čeprav obstajajo tudi drugi načini povečevanja profitov, se pravi predvsem skozi povečevanje produktivnosti, pritisk na vzdolj na meze v vsakem primeru kapitalistom ne škodi in če le lahko se ga poslužujejo. Se pravi, delavci morajo biti disciplinirani in relativno nizko plačani. Oboje se zagotavlja z različnimi načini družbenega ločevanja delavcev. In jih bom zaenkrat samo naštel, da lahko preidemo naprej. Osnovna logika ali pa osnovna poanta tega je, da je osnovni pogoj discipline delavskega razreda to, da so razdruženi in neenotni. Se pravi, da so segregirani, se pravi z drugimi besedami, da se ne dojemajo kot razred, ki ima skupne interese in ki se lahko združi v skupnem boju za naprednejšo obliko načina organizacije družbene produkcije. Se pravi, vsaka kakršen koli način ločevanja delavcev med sabo jih ošibi kot razred in jim preprečuje učinkovit boj tako znotraj kapitalizma, se pravi za boljši standard, za višje mezde, kot za preseganje kapitalizma. In štiri osnovne metode ali pa načini segregacije in ločevanja delavcev, medsebojnega ločevanja delavcev so prvo konkurenca na trgu delovne sile, se pravi sam trg delovne sile je ravno zaradi tega, ker je trg, na katerega posamezni delavec kot posameznik vstopa kot prodajalec svoje delovne sile, je že zaradi tega organiziran po načelu konkurence, ki ga sicer delovna zakonodaja, sindikalna organiziranost do neke mere blaži, ampak še vedno je recimo po drugi strani vedno tu prisoten pritisk kapitalističnega razreda, da se te odnosi konkurence na trgu delovne sile zaostrijo. Do najskrajnejših primerih, recimo če dam konkreten ekstremen primer, do agencij za posredovanje migrantskega dela, recimo v Veliki Britaniji, Nemčiji in tako naprej v teh država, kjer je veliko migrantskih delavcev, Franciji in tako naprej, kjer obstajajo agencije za posredovanje začasnih del, se pravi, mogoče del, ki trajajo par ur do par dni, kjer organizirajo dražbo samo v obratnem smislu. Se pravi, vsako jutro se organizira dražba, kjer posamezni, večinoma nelegalni, delavci brez državljanstva in urejenih papirjev in sindikalne pokritosti, kjer ne deluje recimo ta sindikalni korektiv konkurence na prvo delovne sile, pridejo in imajo dražbo na vzdol, se pravi, kdo bo ponudil manj za prodajo svoje delovne sile in na koncu tisto količino delavcev, ki jo kapitalist, ki se tam pojavi, potrebuje, izbere tiste, ki ponudijo najmanj, jih natrpa na tovornjak in jih odpelje
ali na gradbišče obirati sadje ali kaj podobnega. Se pravi, to je konkurenca na trgu delovne sile, ker delavci kot posamezniki, če ni na nek način zakonsko ali pa skozi sindikalni pritisk regulirana, delavci drug drugemu kot konkurenti zbijajo mezdo, zbijajo plačilo. Potem je konkurenca med delavci znotraj produkcije, se pravi znotraj posameznih podjetij, kjer menedžeri z recimo sistemom nagrad in kazni nagrajujejo uspešnejše in produktivnejše delavce in s tem držijo disciplino, medtem ker nagrajeni delavci zvišujejo norme za vse, se pravi, potem, ko nek nesolidarni delavec začne delati hitreje in učinkovite, s tem pokaže menedžerju, da je to mogoče in to čez nekaj časa postane norma za vse, se pravi, vsem zvišuje normo produktivnosti, čimer se seveda avtomatično zaostri disciplina in intenzivnost dela, disciplina na delovnem mestu in intenzivnost dela. Potem je ločitev med zaposlenimi in brezposelnimi. Zdaj, samo dinamiko proizvodnje brezposelnosti v kapitalizmu se nimam časa ukvarjati. Mogoče bo to Tibor Rutar prevzel v teoriji krize, ampak gotovo se bo kdo še s tem ukvarjal, to ne je dvomno. Ampak recimo za moj namen pa za moj čas se bom ukvarjal samo že z gotovljenim dejstvom, da pač kapitalizme nikoli ne obstaja polna zaposlenost, se pravi, vedno obstaja neka količina, nek procent delavcev, ki so brezposelni. In te, ki so brezposelni, že sami svojim obstojem negativno vplivajo na boje za višjo mezdo pri zaposlenih. Se pravi, sam obstoj delavcev, ki lahko potencialno zamenjajo tiste, ki niso zadovoljni z obstoječim plačilom, ampak ki se opirajo njegovemu znižanju, se pravi obupanih, revnih, depresivnih ljudi, ki so pripravljeni delati za manj, omogočajo kapitalistom pritisk na mezde. Poleg tega se brezposelni dlje, ki so brezposelni, bolj, ki so obupani, večja je možnost, da postanejo potencialni stavk ukazi. Se pravi, tudi, ki se zaposleni delavci neposredno borijo za višje mezde ali pa za izboljšanje delovnih pogojev, več, ki je brezposelnih in bolj, ki so obupani, večja je možnost, da jih bojo lahko kapitalisti uporabili za slabokaze. In potem še četrta in zadnja vrsta ločevanja, medsebojnega ločevanja delavcev, je ločevanje na podlagi predobstoječih identitetnih osnov, ki se v kapitalizmu artikulira kot segregacija delavskega razreda. To je način, kako kapitalizem na specifičen način artikulira, na specifičen način organizira in izkorišča predobstoječe družbene delitve, se pravi delitve, ki vsebuje neke hierarhične odnose družbene dominacije, se pravi recimo delitev po spolu, delitev etnične oziroma rasne delitve in podobno. Se pravi, te predobstoječe neke oblike družbene segregacije kapitalizem dodatno uporablja za segregacijo na trgu delovne sile, denimo s tem, da ženska plačuje manj ali pa denimo s tem, da se manipulira s čimer ženska delovna sila vrši objektivni pritisk na moško delovno silo, seveda ne po svoji volji ali želji. Ampak sem zaradi tega, ker vstopa na ta način, kot loče na trg delovne sile in iz tega razloga se recimo manipulira z ljudmi brez papirjev, brez državljanstva in se še posebej brutalno izkorišča migrantske delavce. Tako da to bi bilo nakratko to, kaj je s kapitalizmom narobe. Zdaj ne bom povzemil, ker bom v tem zaključen delo v bistvu sproti to vsaj trikrat ali kot je že dosedanja praksa pokazala, vsaj trikrat ali štirikrat ponovil. Se pravi, ta zaključni del, ki sem ga napovedal na začetku, je vrnitev k teoriji in ideologiji. Se pravi, zakaj je teorija nujna, zakaj potrebujemo teorijo za uspešno in učinkovito kritiko kapitalizma. Zdaj ponavljam tisto čisti začetka. Ena izmed osnovnih zgodovinskih značilnosti kapitalizma je, da se njen družbena dominacija izvaja skozi pravno ideologijo svobode in enakosti, ter da zaradi fetišizma kapitala, ki sem ga prej na hitro opisal, s tem se bo verjetno tudi še kdo ukvarjal, se pravi prikazovanje profita kot rezultata kapitala in mezde kot poštenega plačila za delo,
se pravi, je eksploatacija v kapitalizmu nevidna, je prvi produkcijski način, v katerem eksploatacija je neposredno vidna in se ne da neposredno občutiti. Poleg tega je kapitalistični način produkcije organiziran tako, da so delavci ločeni od produkcijskih sredstev, možno si vplivanje na produkcijski proces, produktov svojega dela, od drugih delavcev in od vlastnih produktivnih in kreativnih potencijalov. Zaradi tega se poprečnemu posamezniku kapitalistična družba z izjemo dela vsakdanjega življenja in prijateljskih odnosov prikazuje kot nekaj objektivnega, nekaj od njega neodvisnega, krati se mu prikazuje in seveda tudi je. Nekaj, v kar je preprosto vržen in na kar ne more vplivati, na kar se lahko samo prilagodi. Se pravi, poleg teh recimo specifičnih izdelanih, artikuliranih ideologij kapitalizma, kot so recimo pravna ali pa različne politične ideologije, je najpogostejša spontana ideologija kapitalizma pod pogojem, da smo v zgodovinskih okoliščinah, v katerem obstaja zadostna teoretska in politična zavest delovskega razreda, je nek resigniran fatalizem. Kot v smislu, se vem, da ne je določno čutim, da nekaj ni ok, ampak vse, kar lahko naredim, je, da se prilagodim. Se pravi, to je, kako bi rekel, instinktiven odgovor na samo dejstvo objektivnosti, tujosti kapitalistične družbe ob soočenju z njo. Se pravi, razen v neki zelo mehni sferi vsakdanjega življenja izven kapitalističnih odnosov. In se pravi, spontana družbena, tako individualna kot družbena percepcija ne more nikoli razkriti osnovnih družbenih zakonov kapitalizma, se gre ravno za družbo objektivne ekonomske dominacije, ki ni dostopna nezavestnemu upravljanju. Marks recimo za to nedostopnost kapitalizma zavestnemu upravljanju, ki bo mogoče šele v demokratično-planskem socializmu, uporablja metaforo Mefista, se pravi nekega alkimista, ki prikliče demona, ki svojo zavestno voljo prikliče demona in zgodnjo buržoazijo primerja s tem alkimistom oziroma čarovnikom, ki prikliče nekega demona, ampak mu ta potem pobegne izpod nadzora in je potem ta demon tisti, ki diktira pravila igre, medtem ko ga mora čarovnik ubogati, kar je recimo neka slikovita ilustracija zgodovinskega razvoja kapitalizma. Se pravi, neke zgodovinske spremembe, neke spremembe v načinu produkcije, ki jih uvaja buržoazija, ko postaja dominanten razred, se v nekem momentu iztrgajo iz kontrole in tako delavce kot kapitaliste konfrontirajo kot neke objektivne družbeni zakoni, ki niso dostopni njihovi spontani zavesti in tudi ne z neke recimo načrtni planski regulaciji. Se pravi, spontana družbena zavest v kapitalizmu omogoča le osnovno orientacijo in prilagajanje temu objektivno tujemu družbenemu sistemu in uradna ekonomska veda ne gre dosti le od tega. Se pravi, ostaje na ravni empiričnega opisovanja površine te družbe, ne da bi znala pojasniti tudi njene notranje zakone. Se pravi, največ, kar lahko uradna ekonomska veda ponudi, so napotki za uspešno poslovanje ali iskanje zaposlitve. Se pravi, napotki za uspešno prilagajanje te družbe, ne za njeno uspešno, celostno, kritično razumevanje. In tukaj bom dal nek aktualen primer, se pravi, eden izmed dobitnikov aktualne Nobelove nagrade za ekonomijo je pred nekaj dnevi dal intervju, v katerem je brez vsake zadrege priznal, da ne ve, kako pride do kriz in kako potekajo. Se pravi, ponavljam, da gre za Nobelovega nagrajenca za ekonomijo in da ne ve, kako krize potekajo, razen na najbolj površni empirični ravni, v smislu ljudje ne morejo odplačati dolgov, se pravi, brez neke kauzalne pojasnitve, ampak v smislu ljudje so brez denarja, kapitalisti ne investirajo, ljudje ne odplačajo dolgov, ostanejo brez hiš. To je največ, kar je dosegla elita pri pojasnevanju krize, elita uradne ekonomije, ampak kar je še bolj pomembno od tega, da ne zna pojasniti notranjega zakona delovanja kapitalizma, je, da ga to niti ne spravlja v zadrego.
Poanta, cele njegove teoretske konstrukcije ni v tem, da mora ekonomist vedeti, ampak v tem, da pokaže, da trgi vedo. In da se trgi vedno, že po definiciji, ki jim je dal, obnašajo racionalno. Čeprav je ta racionalnost ni ravno usklajena, večina časa ni ravno usklajena z človeškimi potrebami in človeškim razvojem kot takim, še posebno v času recesij je racionalna stališča trgov in uradnemu, tudi elitnemu, tudi Nobelovem nagrajencu za ekonomijo je dovolj, da reče, trgi so se obnašali racionalno, se pravi, da se mu potrdi, da se mu na nek cirkularen način potrdi že vnaprej predpostavljeno racionalnost trgov, pri čemer ga ne zanimajo zakoni v teh, po katerih trgi ali pa kapitalistična ekonomija, kot celote delujejo. Se pravi, uradna ekonomska veda, kljub svoji matematični sofisticiranosti, ni znanost, ravno zato, ker obstaja pri naivni površinski percepciji ekonomskih procesov. Se pravi, tudi če vzamemo primer vrača, ki trdi, da sonce kroži okoli Zemlje, ta vrač ni astronom, ne glede na to, ne glede na svoje matematične veščine. Se pravi, tudi če je sposoben izvajati zelo zapletene, risati zelo zapletene grafe, izvajati zelo zapletene formule, dokler se drži na ravni, dokler ostaje na ravni astrologije in ni nekega epistemološkega preloma v znanost astronomije, preprosto ni znanstvenik. Ne glede na to, kako so njegovi astrološki izračuni delujejo sofisticirano in fancy. Podobno je z uradno ekonomijo, se pravi, ostaje na ravni astrologije, ki ima prav tako fascinantne izračune, simbole, formule in tako naprej, ampak dokler ne zna pojasniti pač notranjih zakonov predmeta, ki ga opisuje, ni znanost, ampak je v najboljšem primeru vračeverje, s tem, da vrači včasih zadanejo, nekaj ekonomisti ponavadi ne. In recimo, če ostanemo pri tem primeru, je prelom v perspektivi, ki zgodnji, če ostanemo na primeru, recimo, ki mogoče tudi za ta prostor, primeren se pravi rojstvo moderne znanosti, ki se začne ravno z razvojem moderne fizike in kjer je eden izmed ključnih prelomov, ravno prelom med alkimijo in kemijo in astrologije in astronomija, se pravi prelom v perspektivi, ki zgodnji moderni astronomijo mogoče odkriti dejanske zakone gibanja nebesnih teles ni samo znanstven, temveč političen, oziroma je krati s tem, ko je političen, tudi znanstven in obratno. Se pravi, podobno kot spontana percepcija kapitalizma povsem omogoča uspešno delovanje znotraj, podarja znotraj kapitalizma tako za delavce kot za podjetnike, tudi spontana predznanstvena predstava o gibanju nebesnih teles povsem zadošča za osnovno navigacijo in življenje v predmoderni dobi. Se pravi, tako kot ekonomska znanost povsem zadošča recimo poslovnežem, da dobro ali pa uspešno upravljajo svoje podjetje, tako tudi recimo verjetje, da sonce kroži okoli Zemlje povsem zadošča za vsakdanje življenje tlačana, poljedelca ali pa tudi aristokrata v feudalizmu. Zbrav prelom, ki omogočimo delo znanosti je prometejski, je želja po preseganju tako intelektualnih kot družbenih omejitev svojega časa, svoje zgodovinske in družbene danosti. Se pravi, medtem, ko verjetje, da sonce kroži okoli Zemlje, zato ker je to pač naša spontana vsakdana percepcija, ker nam to govori naša spontana zdrava pamet, povsem zadošča pa za to, da sedimo, pobiramo in tudi uživamo krompir, ali pa da kočerih pridemo in vzamemo nekomu drugemu desetino tega krompirja, da ga pojemo sami, ne zadošča pa recimo ne nudi pa vednost, ki bi bila potrebna astronauta oziroma ki bi bila nujna za nekoga, ki ne želi pač nebesne pojave samo opazovati, ampak želi recimo tudi med nebesnimi telesi ali pa na njih tudi potovati. Se pravi, to je ta prometejska gesta moderne znanosti, zgodnje moderne znanosti. In če se za konec osredotočam na Marksa samega in njegovo teorijo, ne so pogosto očitali ravno objektivizem in naivno imitiranje znanstvenih metod fizike, se pravi metod, ki je bila,
ki je bila takrat ki so bile takrat in so v neki meri še danes značilne za fiziko, ki naj za družbene vede ne bi bile primerne, ter so to pripisovali specifičnemu znanstvenemu miljeju 19. stoletja. Pričemo nekaj poštega, da so tudi klasični politični ekonomisti se fascinirali s fiziko in tudi klasični zgodni sociologi, se pravi, vsi so poskušali delati neko socialno ali pa ekonomsko fiziko in nekatere. Sem da Marx se razlika od njih, ki so dejansko naivni in aplicirajo napačne metode na napačne predmete, naredi nekaj drugega za njega. Za Marxa ustranjanje znanstvenosti in objektivnosti in politika politične ekonomije pomeni nekaj podobnega, ampak pomembno drugega. Se pravi, za Marxa znanstveno objektivnost ni naivno mišljenje, da je družba objektivna stvar, za razliko od subjektivnosti predstav v naši družbi, recimo, temveč za njega ustrajanje na znanstveni oziroma metoda znanstvene objektivnosti temelji na spoznanju specifične družbene objektivnosti kapitalizma, ki producira tako objektivne forme misli, ker pač ideologije in fetišizem v kapitalizmu niso poljubne subjektivne predstave, ampak jih Marx imenuje objektivne forme misli, kot specifično vrsto družbene dominacije, ki je tudi sama objektivna. Torej je potrebno teoretsko obravnavati na nek način podobno, kot astronom obravnava objektivno gibanje nebesnih teles in njihove notranje zakonitosti. To seveda ne pomeni, da teoretiko ali znanstvenikova percepcija ni subjektivna, temveč, da se mora subjektivni proces znanstvenega spoznavanja prilagoditi zgodovinsko specifični objektivni formi družbenih odnosov v kapitalizmu, ki jih preučuje. Z družbe ne spoznamo skoraj zaradi dejstva, da v njej živimo. Najprej si jo moramo narediti čudno, sprav najprej moramo prebiti horizont spontane družbene zavesti. In znanstvena metoda, ki jo pri tem Marx uporablja, je, da kapitalističen način produkcije obravnava ne enako, ampak na nek način podobno ali pa analogno, kot fiziko obravnava objektivno naravo. In za Marxa znanstvena objektivnost tudi ne pomeni, tako kot se danes pogosto vulgarno uporabljam, tudi ne pomeni apolitičnosti teorije. Za Marxa znanstvena objektivnost pomeni naravno nasprotno, pomeni obrat perspektive, ki mu je omogočil galilejovski prelom v teoriji kapitalistične družbe in ta obrat perspektive je bil mogoče ravno zaradi njegove politične angažiranosti. Se pravi, še enkrat ponavljam, če nam je kapitalizem ok, povsem zadošča, če se nam ne zdi problematičen, povsem zadošča ta uradna ekonomska in menedžerska veda, ki nas uči, kako uspešno voditi podjetje ali povečati svojo konkurenčnost na trgu delovne sile. Se pravi, še nekaj želimo, se pravi, ko imamo nek bazični politični impuls, da bi produkcijski način, ki temelji na družbeni segregaciji, izkoriščanju objektivne dominacije, zamenjati z družbo svobodno združenih proizvajalcev, ker družbena produkcija neposredno odgovarja družbenim potrebam, se pojavi potreba za teoretskim razumevanjem notranjih zakonov kapitalističnega produkcijskega načina. Se pravi, in s tem končujem, kar je bil Galilejev in Keplerjev prelom za današnje astronaute, je kritična, je kritika politične ekonomije za komuniste prihodnosti. Hvala. Kapital, da zadovolji tudi svoje druge potrebe. Hvala.
Mislim, se strinjam v osnovi s to konstatacijo, mislim, lahko jo spremenimo iz vprašanja v trdilni stavek. V trenutku, ko pravica do razpolaganja s produkti dela pripada zasebnim kapitalistom, jo s tem v isti meri izgubijo producenti sami, ki so obsojeni na proizvodnjo, repetitivno proizvodnjo enih in istih produktov. Se pravi, če se zaposliš v restauraciji kot pico pek, natanko to proizvedeš 100 pic in do vseh ostalih stvari, ki jih potrebuješ, recimo obleke, plina za ogrevanje in tako naprej, lahko dostopaš samo pač preko plačila oziroma mesta in potem, da kupuješ obleke, ki so jih proizvedli drugi. Se pravi, v kapitalizmu sicer ni povsem nemogoče, zahteva pa ogromno truda, odrekanja in povzroči družbeno marginalnost pri posamezniku, če hoče na kakršen koli način sam zadovoljivati vse svoje potrebe. Se pravi, v kapitalizmu obstaja tendenca po specializaciji dela, se pravi, s tem tudi specializaciji delavcev, ki pa ni absolutna. Se pravi, v nekaterih primerih, v nekaterih zgodovinsko specifičnih situacijah se spodbuja tudi tako imenovan multiskilling, se pravi, da ima en delavec več veščin in tako naprej. Obstaja obdobja, ki se nima časa za razlago, lahko sam kot neko empirično konstatacijo. Obstaja tudi obdobja, ko obstaja trend po povečanju kvalificiranosti in kreativnosti delovne sile in potem spet po standardizaciji in specializaciji. Ampak ja, v vsakem primeru ne gre za proizvodnjo neposredno za potrebe, ampak za to, da ima od tega več koristi kapitališče, tako rečemo, kot delavec sam, oziroma več razred kapitalistov, kot delavci sami. S tem, da tukaj bi še dodal, da recimo, če gledamo na kapitalizem socialistične perspektive, oziroma če naša kritika izhaja iz socialistične perspektive, niti ne gre za to, za nek povratek imaginarnemu enostavnemu življenju, ker bi se vsak človek sam uplenil jelena, ga vdrl, naredil iz kože usnje, se odel v to usnje in pa živel neko to enostavno življenje, kjer sam skrbi za svoje enostavne potrebe, ampak gre bolj za neko kolektivno, kompleksno družbeno produkcijo, za katero se ne bi bilo treba odreči tehnološkemu napredku kapitalizma, avionom, mobitelom, laptopom, kameram in tako naprej, ki jih je nemogoče izdelovati v garaži, se pravi, zahtevajo neko kompleksno, združeno, produktivno dejavnost velikega števila ljudi. Ampak je pa osnovna logika podobna, ne, da ne bi bila, recimo, socialistični idealije, da ne bi bila ta kompleksna, združena, produktivna aktivnost velikega števila ljudi vseeno usmerjena neposredno v potrebe in ne, da ne bi bila izkoriščevalska. Bom vprašal na primeru, če vzamemo tega našega hipotetičnega picopeka. Rečemo, da res naredi za 100 pic na dan in recimo za to porabi več določno količino surovin, ampak zmislimo si, da recimo v enem dnevu proizvede za 100 eno dobičko, pač, torej prodajam in stroški in tako dalje. Pač, kako ste zdaj sami rekli, je pač smiselno, da se da se bi izmislilo, da je on specializiran za svoje delo, oziroma pač, da se zadeve doma delijo, a edino pač, da je problem v izkoriščenju. Pa me zdaj zanima, recimo, vaš predlog oziroma ideja, kako bi vi, recimo, če rečemo, da na dan 100 enot profita proizvede, kako bi se, recimo, to razdelilo med dnevno kot delavcem, med lastnika, tiste štacone kot delodajalce oziroma skrbnike, da pač ti produkti pridejo do ljudi, ki potrebujejo in do kapitalista. Zdaj, mislim, da se bo s tem vprašanjem prav konkretno Marko Kržano eni, tako da naredim reklamo, ker recimo zaključek je bil že uvod v naslednje predavanje, ki bo o tem, kaj je kritika politične ekonomije, kakšne vrste teorije, tudi to je bil kot nek
Tizer za naslednje, potem omenil sem tudi predavanje o krizi, zdaj lahko še naredim reklamo še za enega. In sicer Marko Kržanka bo predaval socializmu ravno o tem, o teh nekih prvotnih oblikah socializacije, produkcije in kako bi recimo tudi distribucija presežne vrednosti in tako naprej izgledala. Recimo provizorično lahko rečem, da v nekaj idealni obliki socialistične ali pa komunistične družbe je vrednost in s tem presežna vrednost naj bi obstajali, tako da bi vprašanje distribucije presežne vrednosti postalo odvečno. Bi bilo nesmiselno, ampak zdaj, ker ne živimo v idealni družbi, ker do nje je verjetno še zelo deloč, glede na trenutno geopolitično stanje, lahko, mislim, kar se tiče teh korakov, recimo jaz bi to opredelil ta tip razmišljanja kot neki majhni, praktični, izvedljivi koraki v socializem in v tem primeru jaz mislim, da ne obstaja fiksna delitev presežka. Recimo, če imamo neko podjetje, kjer se zgodijo neki presežki, mislim, da varira od situacije do situacije sama razdelitev teh presežkov, ko gre v kaj, se pravi, ko gre za povečanje, ko gre recimo za davke oziroma družbi, ki s tem denarjem potem omogoča socialne storitve, bolnišnice, šole, ko gre za povišanje plačila delavcem, ko gre za investicije, posodabljanje, nove tehnologije, reinvestiranje in tako naprej. To je pač odvisno od konkretne situacije, ampak mislim, da velik napredek je že to, da se razpoložljiva sredstva zmanjšajo, če ukinemo privatne kapitaliste za luksuzno potrošnjo kapitalistov. Spravo, so po definiciji ki je stališče družbe popolnoma iracionalna in spravo se sama količina kvantiteta presežka avtomatično poveča. Spravo, če naredimo tisk, če mora kenezijanski ekonomisti pravijo socializacija investicij. Drugo je pa to, kar je v bistvu vsa teorija, pa v načelu, čeprav v praksi ne vedno najbolj idealno, že obstajalo v sistemu jugoslovanskega samoupravljanja. Se pravi, da lahko vsi zaposleni preko delavskih svetov vplivajo na to razdelitev, ki pa mislim, da je odvisna in se mora koordinirati z splošnim družbenim planom. Se pravi, če je potrebno nekje povečati produktivnost, to omejuje, to je recimo ena omejitev ali pa ena determinacija te razdelitve. Se pravi, če je potrebno nekaj povečati produktivnost, ker se v drugem delu družbe pojavlja potreba po nečem drugem, pa skozi posredovanje plana delavci v nekem podjetju, ki to dela, za kar se pojavlja potreba, vejo, da obstaja neka omejitev, koliko si lahko v nekem ciklu povečajo plače in potem več namenijo reinvestiranju, ampak v vsakem primeru to je stvar, recimo v nekem idealnem, samoupravnem socialističnem sistemu, bi bila to stvar demokratične deliberacije, ki bi bila odvisna od konkretne situacije. Spravo, mislim, da ne obstaja neka abstraktna delitev presežkov, ki bi bila vedno najbolj pravična pa najbolj družbeno učinkovita. Recimo, da bi rekel, tretjina gre za davke oziroma se vrne družbi za socialne storitve, tretjina gre za višje plače, tretjina za reinvesticije, mislim, varijera. Jaz sem tako, kot ste rekel, varijera, če povzamemo s tem, da se ne bi specifično določilo razdelitev, ampak se omeji absolutni dobič kapitalista iz vseh prihodkov, ki se pravilo zastopili. Ja. Oziroma, mislim, če se mene vprašam, nažalost nimam te politične moči, ampak če se vprašam mene osebno, če jaz ne znam problema s tem, da se privatne kapitaliste ukine. Pač in, ne vidim, mislim, njihova luksuzna potrošnja iz družbenega stališča je iracionalna, oziroma je iz družbenega stališča potrata, kar je njim luksuzna potrošnja, plus obstajajo, recimo, če se družbena produkcija približa družbenim potrebam, obstaja, je to, saj, mislim, mogoče to naivno humanistično razmišljanje, ampak saj jaz mislim, da to predstavlja že zadostno motivacijo za produkcijo, se pravi, ni treba, da je luksuzna potrošnja kapitalistov motivacija za
za sam zagon družbene produkcije, se pravi, če se ukine na nek način ali pa saj omili ločenost proizvajalcev, ki je značilna tudi za kapitalizem, od potrošnikov in ločenost družbene produkcije od družbene potrošnje oziroma družbenih potreb, lahko nekako jasneje vidiš ali pa ti je saj jasno, kaj delaš in za koga in zakaj je to zadostna motivacija. Se pravi, za participacijo ni treba, da je neka želja po luksuzni potrošnji posameznega privatnega kapitalista. Zdaj, seveda, vsi liberalci bodo rekli, da ni tako, da je pač samo ta, da je to edini možni motiv za produktivne investicije, kar je, mislim, ne vem, mogoče, če bo še kakšno vprašanje, no, to je zelo dolga pa zapletena debata, pa že na področju moralne filozofije in psihologije. Jaz bi želel rad, oziroma vedno, zdaj smo igrali mogoče malo teoretika, ampak ok, se pravi, pač prvo kot prvo bi rad izpostavil, da je vaš napad na pač nekega Nobelovega nagrajenca malo ad hominem, ker pač to, da on ne zna razložiti pač neke druge veje ekonomije, v katero sam ni, pač pleten, pač je podobno, kot da bi obtožil molekularnega biologa, da ne ve neke pač tropske, da ne ve, da obstaja neka tropska vrsta metulja, ampak pač to je retorična, to je predvidevam, ba retorična opaska in se ne bom več vzikal z njo. Torej, pač moje vprašanje je predvsem o tem pač vaši planiranje alternativi, pač sem prav razumel, pač planirate kot alternativo kapitalizmu, pač demokratsko planirano gospodarstvo, je to res? Ok, pač krati pa ste govorili, da pač imamo v kapitalizmu pač neko osnovno kontradikcijo, se pravi, da pač zatira neke kreativne impulze posameznikov, se pravi, da pač vsi posamezniki ne morejo realizirati pač vseh svojih kreativnih impulzov. Ampak pač meni se zdi pač tu neka tenzija, ker demokratično po definiciji pomeni, da se odloči v voljo večine, se pravi, pač in če se bo večina odločila pač na nek x način, pač je lahko verjetno predpostavljeno, da bo obstajal posameznik Y, ki bo imel pač nek kreativni nagon v smer, ki je pač to demokratično planiranje ni predvidelo. Zakaj? Ali ta tenzija dejansko obstaja, ali sem si jaz pač mislim, da nisi interpretiral vaše besede? Zdaj najprej, glede tega specialista, to delno se strinjam, ampak ravno na primeru krize mislim, da bi mogel vsak ekonomist, če bi bilo to možno, dati nek odgovor. Mislim, da je to toliko specifična tema, ampak ja, sebe se strinjam, če vprašamo specialista za finance, recimo, ne vemo, tehnični delitvi dela v rudnikih, verjetno ne bo vedel in to je popolnoma legitimno, ampak še vedno mislim, da bi, ampak recimo lahko bi dal tudi druge primere, zdaj se nisem specifično pripravljal za to, ampak teh priznanj, tako formalnih kot neformalnih, da v bistvu ekonomisti nimajo pojma, kaj se dogaja, je bilo veliko. Same te epifanije Bernanke na začetku krize, kjer je rekel, tist, kar sem govoril, da je 40 let ta teorija, ki mi pojasnjuje, kaj se dogaja, v bistvu ne velja več. Ampak večina je manj odkritih, ampak mislim, da se zbrska zelo hitro tudi na internetu primere, ker to tisti, ki se ukvarjajo s tem, v bistvu ne vejo, zakaj se gre, ampak v redu. Mislim, to ni bilo ključno, ampak kar se pa tiče, to vaše vprašanje je pa zelo dobro. Zdaj, kar sem rekel, demokratično planirano nisem mislil nujno, da gre, mislim, to je ta problem tiranije večine, se pravi, če se bo 51 odstotkov delavcev v nekem podjetju, v samopravnem podjetju odločali nekaj, bodo s tem zatrali pač ostalih 49, ali pa tudi, če se jih bo 99, bojo s tem zatrali nekoga drugega. Se pravi, tukaj mislim, da je prekaj tenzija med, mislim, ni, ko bi rekel, ni edina oblika demokracije tiranija večine. Se pravi, lahko si predstavljamo, vsaj hipotetično, v nekih manjših podjetjih, da imamo konsenzualno odločanje, ali pa da imamo nek način odločanja, kjer se argumentira, kjer se proba, kjer obstaja določena načina,
določena pravila argumentacije, ki po definiciji izključujejo neke povsem recimo subjektivne kaprice. Se pravi, da ne gre za čisto poljubno odločanje, kot v smislu, da se nekdo odloči, treba nekaj narediti, da bo hodil v službo po rokah, namiz po nogah in da bo upravljal stroj z nogami. To verjetno ne bi šlo v nobenem demokratičnem, samoupravnem pač delovskem svetu oziroma demokratično vodenem podjetju. Poleg tega bi pa seveda, bolj kot to se mi zdi, neka tezija, ki ste tudi delno izpostavili, bi bila, na katero ne vem odgovora, ampak jo lahko predvidimo in je zgodovinsko tudi obstajalo v vseh zgodovinskih socializmih, je med splošnim družbenim in recimo posameznim mikroplaniranjem. Se pravi, v smislu, kako preprečati, mislim, da se ne vem odgovora na to, ampak mislim, da je korektno, da se to izpostavlja kot problem, kako preprečati trenje med splošnim družbenim planom, se pravi nekim makroplaniranjem in mikroplaniranjem, kjer lahko prihaja do trena pa do problemov s koordinacijo. Zdaj, zgodovinska rešitev ne samo pravnih socializma, je bilo pač to, da se povoz oziroma zatre mikroplaniranje na način nekega avtokratskega top-down partijskega planiranja na ravni cele države, kar mislim, da ni optimalna. So pa to definitivno odprta vprašanja za prihodnost. Zdaj, mislim, da se jih bolj teka imajo v socializmu, naslovo predavanje socializem in bodo tudi odpirali, se tudi bolj spoznajo. Ne vem, če sem se dovolil odgovoril. Ja, okay, bomo zaključili. Zdaj, naslednje predavanje, naslednjo sredo bomo naredili kar v tisti predavanci, kjer smo originalno planirali, to je v stavbi fizike, tukaj čez. Predaval bo pa Sašo Furlan, ki bo poskušal razložiti, zakaj je Marksova analiza kapitalizma in kritika, kljub temu, da je že več kot 100 let stara in kljub temu, da ne točemo več skrampi v rudnikih, ampak smo recimo intelektualci, ki delamo s tipkovnico in računalnikom, zakaj je ta kritika še zmeraj v jedru pravilna in v bistvu teoretsko pravilno izhodišče za vso nadaljnje delo. Tako da, hvala in pa vas.